Šahmat. Sem Laura Vnuk in sem šahovska velemojstrica. Dedek me naučil igrati šah pri 8 letih in je tudi zelo navdušen in očarljiv šahist. Ampak verjamem, da šah ni za vsakogar in večina jih misli, da je tudi zelo nezanimiva in dolgočasna igra. Vendar vam bom danes predstavila, da to ni res in da je šah lahko tudi zelo zanimiva stvar. Ko igram šah, pozabim na svet okoli sebe in sem skoncentrirana le na igro. In res je ne postavljam nobenega športa, ki bi bil tako manjiv, kot je šah. Po celi zgodovini Slovenije imamo le 4 ženske velemojstrice in zelo sem ponosna, da sem tudi jaz ena izmed njih. Šah je vedno veljal kot moški šport in v zadnjih letih ženske dokazujemo, da smo lahko enako ali celo boljše od šahistov. Namreč v zgodovini so bile kraljice tiste, ki so vendarle dominirale šah. Nič skromni niso moji cilji. Želim si postati svetovna ženska prvakinja, hkrati pa premagati tudi moške. In prepričana sem, da mi bo tudi uspelo.